Dober večer in lepo pozdravljeni v nocojšnjem svetem večeru. Večeru, za katerega upam, da je v vaše sredine in domove prinesel nekaj več veselja in optimizma in nekoliko manj skrbi. K razmišljanju o nocojšnjem pomenu večera, praznika Božiča, postavljanju jaslic in vsega, kar sodi zraven, smo povabili sestro Salezijanko Damjano Tramte iz novomeškega zavoda Friderik Irinej Baraga v Šmihelu. Dober večer, sestra Damjana. Dober večer, voščim vsem in tem, ki nas gledajo in spremljajo v tem svetem večeru. Sestra Damjana, velikokrat slišimo letos, da je leto drugačno, kot je bilo. Tudi letošnji božični praznik in praznovanje je drugačno, kot smo ga bili vajeni lani in vsa leta nazaj. Tudi advent je bil nekoliko drugačen, seveda ta čas pričakovanja, ki je naznanjal ta nocojšnji večer, nocojšnji prihod Jezusovega rojstva je drugačen. Na kakšen način ste vi doživljali adventni čas? Se je dogajal tudi v vaših srcih, v vaših mislih drugače kot sicer? Dejansko izkušnjo letošnjega leta vsi prvič doživljamo tudi advent in sedaj Božič v okoliščinah, ki so nam zelo nepoznane. Na zunaj marsikaj ni bilo tako. Že obisk cerkva in bogoslužja v tem obdobju je zelo okrnjen. Zbiranje, obhajanje devetdnevnice in drugih oblik bogoslužja, ki so nam veliko pomenila in ki so tudi dejansko hrana za duhovno osebno življenje, pa za življenje družin, letos ni bilo mogoče. Toda morda in tako vsak pri sebi, jaz pri sebi in verjetno tudi vsak pri sebi, ko gleda na to pot adventa v tako drugačnih razmerah, čuti, da težišče dogajanja pravzaprav ni zunanje, ampak je notranje. In dejansko tudi v tem obdobju ali pa morda v tem obdobju, ko nas marsikaj teži, ko nas omejuje, ko se je kdo tudi srečal z kruto boleznijo ali pa s posledicami te bolezni, morda je v tem trenutku hrepenenje po rešitvi, hrepenenje po luči, hrepenenje po miru, ki nam ga prav Božič prinaša, postalo globlje in zato tudi bolj pristno in zato lahko tudi bolj vpliva na naše življenje in nam končno prinese tudi večji duhovni sad. Pa vendar, Božič je prišel, veliko dogodkov, veliko prireditev v tem letu je bilo odpovedanih ali prestavljenih. Božiča ne moramo prestavljati, kot vidimo, advent je prišel tule, pri nama gorijo štiri adventne sveče. In Božič je drugi največji krščanski praznik, ki pa ga mnogi praznujejo celo bolj kot sicer, ne, kot bi ga običajno, kajti vemo, da največji praznik je Velika noč. Pa vendar, ta zunanji blišč, o katerem ste tudi vi govorili, je letos prišel nekoliko manj do izraza in je lahko ponudil priložnost, da ga doživimo na drugačen način, globlje v naši notranjosti. Tako je. Po tej plati bi lahko rekli hvala Bogu, ker nam pozornost premika k temu, kar je globina praznika. In Božič ni potrebno, da ga preložimo, kot smo morda slišali in tudi sami, kakšna praznovanja, kakšne dogodke preložili na kasnejši datum. Božiča ni potrebno prelagati. Božič se je zgodil, Božič je tu. Sem poslušala en intervju, v katerem je sogovornik rekel, Božič se bo zgodil, mi danes rečemo, se je zgodil v pandemiji. Za Boga ni ovir, da nas ne bi iskal, našel in prišel k nam. Če pogledamo prvi Božič, kako je bilo? Ni bilo COVID-19. Bile so pa stiske na raznih nivojih in tudi osebno v življenju Jožefa in Marije in te mlade, nastajajoče družine, bila sta na poti. Rodila je v hlevčku. Bog je prišel v to okolje, v to stisko, v ta trenutek. Tudi danes, kljub tako spremenjenim in bi rekli tako omejujočim in težkim situacijam, ki jih mnogi doživljajo. Božje sporočilo v tem prazniku je, da luč je močnejša od teme.
In v tem času, ko nam tudi narava to sporoča, ne, v dolgih nočeh, v temačnem vremenu, v mrzlem, ne, zmrznjeni naravi, čakamo toplino, čakamo luč in vemo, da bo zmagala. In to se zgodi v duhovnem smislu prav tako, ko smo spričo naše človeške krhkosti, ko smo spričo človeške bede, nepravičnosti, teže greha, v krču, v stiski, vemo, da sonce je, vemo, da luč prihaja, vemo, da obljuba se bo uresničila. Danes, nocoj, je to resničnost. Potrebna je notranja razpoložljivost. In ena lepa misel, ki me te dni tudi zelo spremlja, je, da molitev je pričakovanje. Če pričakujem, potem je v meni odprtost, je v meni klicanje, je v meni želja, je v meni hrepenenje. In sem odprta za to, kar pride in za to, kar mi je darovano. Tako da mislim, da je ena temeljnih drž, ki nam pa jo nihče in nič ne more oduzeti, prav ta notranja odprtost, hrepenenje, klicanje in gostoljubje za luč, za toploto, za mir, za ljubezen, ki jo Božič in ki jo Božje dete prinaša. Pa morda mislite ali opažate med ljudmi, vendarle najbrž imate tudi stik z zunanjim svetom, seveda, je te pripravljenosti več, o kateri govorite, je te topline morda več zaznati, kljub temu, da smo v skrbeh, kljub temu, da se ljudje bojijo za svojo prihodnost, pa je te pripravljenosti več, torej tudi sprejeti, pač ta virus je med nami, ne bo tako hitro odšel, ne moremo se ga znebiti. Lahko rečete, da ljudje to občutijo tudi na ta način, da so bolj odprti? Te odprtosti je veliko. Je veliko in je globoko prisotna pravzaprav vsakem človeku. Jo opažam, jo srečam ob stikih z ljudmi, tudi nadaljavo, ob bližnjih. Pravzaprav je to temeljno hrepenenje, ki ga človek nosi v sebi, že s tem, ko je človek, ko je bitje, ki se steguje k temu, kar je več, kar je presežno. Če ga nekdo zavestno ne utiša ali pohodi, potepta, zavrača, potem je to prisotno. Od otrok naprej in mogoče so nam otroci pravzaprav še najlepši izgled tega hrepenenja, tega čudenja, lepemu, novemu, velikemu, svetlemu. Ob otrocih je to tako jasno. Potem, kot odrasli, ne, nas že potegne to in ono, interesi, razne zgodbe, tudi bolečina in trpljenje, tudi stiske, ki niso majhne, vendar to otroško hrepenenje ostane v nas. In mislim, da se je v marsikomu pravzaprav to skozi pandemijo in te spremljajoče, ne, težavne situacije prečistilo. In v bistvu se mi zdi, da je to tisti dober sad, ko se v nas v globini nekaj prečisti, ko lahko se vrnemo k temu, kar je prvotno in kar je najgloblje v človeku in kar nas pravzaprav osrečuje in pomirja. Ja, pomirja nas morda tudi pogled na jaslice, eden najbolj elementarnih in značilnih delov vse te božične novoletne kulise. Ko govorimo o samih jaslicah, vemo, da ljudje pokažemo veliko mero ustvarjalnosti, kreativnosti, ko jih postavljamo. Pa vendar, katere so tiste najbolj prave v navednicah jaslice, ki res najbolj pristno pokažejo sporočilo tega, kar se je zgodilo pred več kot 2000 leti? Lahko bi rekli, vsake jaslice so prave. Dejansko Jožef, Marija, ki sprejmeta Jezusa, ali pa Marija z detetom Jezusom. To je središčno. Če jih postavimo vsako leto z istimi figuricami, na isti kraj, z isto razporeditvijo, so to prave jaslice. Če jih pripravljamo vsako leto nove,
z drugačno postavitvijo, z razširjeno pokrajino, z ustvarjalnosti otrok ali pa kakšnega drugega družinskega člana ali v skupini. So to prave jaslice. Jaslice so prave, kadar imajo ta središnji božični dogodek v centru in kadar nas nagovorijo. Dejansko so jaslice prave, če mi spregovorijo, če ta božji dogodek, njegov prihod v naše življenje, nagovori moje srce, se dotakne mojega življenja. Te jaslice so prave. Meni je bilo vedno všeč, kadar sem po družinah videla in so mi tudi mamice pripovedovale, nekaj let sem delala v vrtcu in takrat imam take lepe izkušnje, tudi tako sporočila, kako so mlada družina si nabavi lepe figurice, mi bomo imeli tudi jaslice, normalno, ne? In postavijo lepe jaslice. Dobro, ko je prvorojenec dojenček, ni problema, jaslice so postavljene skrbno, lepo. Ko ta zraste, je enoletnik, dvoletnik, ki se plazi, ki vse prime, ki vse premika, ki spoznava svet z dotikom, takrat te jaslice naenkrat niso več tako lepe in urejene in reakcije so različne. Ali otroka učimo, tukaj pa ne, ali pa otroku na dosego postavimo jaslice, ki so njegove in po njegovem, kjer bo on lahko figurice predstavljal, se z njimi družil. Spomnim se, da so v vrtcu, v katoliškem vrtcu sem delala in smo zjutraj, oziroma, kadar sem zaklepala vrtec, v božičnem času sem opazila enkrat, da so vse figurice na tleh. Ne? Sem rekla, zanimivo, kako to, ne? In sem jih začela postavljati, ker sem rekla, nek nagajivec je bil, ki je to malo, ne? Pa so mi vzgojiteljice rekle, ne, dali so jih spati. Zjutraj prvi, ki bo prišel, jih bo postavil. In dejansko se je to dogajalo skozi cel božični čas in meni se je zdelo, da pravzaprav otroci živijo z jaslicami. So v dialogu z figuricami, z dogodkom in dejansko je to bilo njihovo najlepše obhajanje Božiča. Bili so del tega božičnega dogodka, kraja Betlehema in vsega, kar se je tam dogajalo. Če bi tako bili pred jaslicami, potem je Božič naš, je Božič moj. Kot pravi tudi tista lepa pesem, ko bo stal ob jaslicah, Jezusu odpri srce, če se v tebi ne rodi, potem je vse zaman. Božič je lahko, jaslice so lahko lepe, vendar dogodek predvsem nagovarja mojo notranjost in potem iz tega tudi moje življenje. Ja, vsak najbrž jaslice doživlja drugače in ga tudi nagovarjajo drugače. Tako kot vsaka izmed osrednjih figur v jaslicah, če se sedaj osredotočiva na ta trikotnik svete družine, torej sveti Jožef, Marija in Jezus, pa če postaneva za hip pri Mariji, ona je tista, ki je takrat rekla, da, zgodi se, čeprav najbrž, da tudi v strahu, tesnobi, kaj se bo zgodilo, kakšna bo prihodnost. In če to preslikava v sedanji čas ali pa vse generacije nazaj, tudi novodobne matere se srečujejo najbrž z neke vrsto tesnobo pred pričakovanjem, ko pričakujejo novo življenje. In kakšno sporočilo jim nosi Marija, torej, da sprejmejo situacijo, v kateri so se znašli, ko pričakujejo novo življenje? Življenje je vedno lepo, je kot izvir, ne, ki prinese novost in pred tem se čudimo, vendar življenje in tudi Božje življenje in tudi Marijina nosečnost in porod ni idila. Mislim, da nam Marija res, pa tudi mamicam še posebej sporoča prav to, spoštovanje življenja in sprejemanje življenja, ki se odraža v konkretnosti tudi trdega življenja, tudi stiske. Ni naključje, da je angel, ko je bil v dialogu z Marijo, ne, ob napovedi, da bo postala Božja mati, je rekel, ne boj se, Marija, našla si milost pri Bogu. Strah je del človeškega izkustva.
Strah nas je, kadar stvari in dogodki presegajo našo izkušnjo in naše moči. Tako da strah je pravzaprav normalna reakcija, tudi v trenutku, ne, ko se pojavi novo življenje in mamica ga najbolj čuti, ga otipa pravzaprav v svojem telesu. Tako da povabilo k ne boj se, povabilo k zaupanju, se mi zdi, da je sporočilo, ki ga Marija danes vsaki mamici in novi družini prinaša. Ne. S to zazrtostjo v novo življenje, ki prihaja in prinaša seboj radost za vse. Dejali ste, da sam porod in rojstvo Jezusa ni bilo idilično, seveda ni potekalo v nekem udobnem okolju, v varnem zavetju neke porodnišnice, na toplem, ampak seveda v mrzlih jaslih, v hlevu. Tudi naša življenja se večkrat znajdejo na nekem prepihu, v hladu, ne vemo, kako naprej, in so te razmere zelo občutljive, tako kot ravno zdaj v tem času koronavirusa. In skozi kako vi vidite, nas ta prizor rojstva Jezusa nagovarja in ga aktualizira. Morda ravno skozi ta koronavirus. Ni vse idealno in nikoli ne bo, ampak pomembno je, kakšen je naš odziv na to. Tako je. Življenje vedno poraja življenje. In tudi izziv Božiča in prihod Božjega življenja poraja življenje. Se mi zdi to, kar sem tudi uvodoma rekla, že v smislu doživljanja letošnjega adventa, bi tudi tu ponovila. Se mi zdi temeljna ta notranja odprtost, ne? Odprtost duha in misli za novo, ki vendarle prihaja in zmaguje, pa odprtost rok, ne? In našega delovanja. Se mi zdi, da v letošnjem adventu in sedaj, ko začenjamo z obhajanjem božičnega praznika, da je pomembno tako znamenje tega, da smo sprejeli to novo življenje, ki prihaja, bo tudi v tem, ali pa predvsem tem, da se znamo odpirati tudi drug drugemu. In ko letos ni mogoče toliko obiskovati, se toliko družiti, je pa mogoče biti odprt, da bolj izkoristimo druge možnosti, ki jih pa vendarle imamo na razpolago. Začenši, če začnemo še vedno tako v duhu najglobljega božičnega dogajanja z molitvijo, z dobro mislijo, pa za telefonskim klicem, pa za nekim darilom, pa za neko pozornostjo, pa za obdarovanjem, pa za pozornostjo na tistega, ki je v stiski, poklicati nekoga, ki bi ga sicer videli, pa vemo, da ga ne bomo, pomeni, ti si tu zame, jaz torej se odpiram temu. Če pa je nekdo še posebej v stiski ali v potrebi, je pa to se mi zdi še toliko bolj, ne, pristen božična gesta, da se tako kot Bog prihaja k vsakemu in k obožcu še posebej, potem se k temu skloni tudi naša misel, naša ljubezen in konkretno tudi naša roka, naše dejanje. Se mi zdi, da v tej ljubezni, ne, ki jo prejemamo, je tudi naš odgovor možen in dejansko ljubezen, če je prava, najde način. Najde način in doseže človeka, doseže drugega. No, tako kot je Jožef našel način, da je sprejel Marijo in njeno situacijo in seveda vemo, on je zemeljski oče Jezusa in je svojo pokončno držo, seveda na začetku tudi z veliko mero vprašanj, kaj in kako naprej, kaj naj stori. Vendar nas ravno s tem, on je bil navaden delavec, tesar, vendar nas uči tudi teh zemeljskih lastnosti, zemeljskih vrednot, spoštovanja in veselja do dela. Ko ga gledamo in ko ga gledate tudi vi skozi ta njegov prizor, skozi njegovo življenje, kako v vaših očeh on nagovarja
današnjega človeka, sploh današnjega moškega, ki se morda sooča s tem, da je izgubil službo in pa mora kljub temu preskrbeti svojo družino, da ne bo lačna, da bo na toplem. Kako vidite to vlogo, ki jo ima on na sodobni svet, na sodobnega moškega? Sveti Jožef je izreden lik, zelo lep. V jaslicah ga vidimo poleg Jezusa in Marijo kot očeta, kot skrbnega varuha, ki se nikoli ne naveliča skrbeti za svojo družino. Njegova veličina je tudi v tem, da je kazal na bistvo Marija, ki zre na Jezusa in ga kaže ljudem, ki so se mu prišli pokloniti, ki so ga prišli obiskati. Se pravi, ko je trenutek, da je potrebno zaščititi družino, poskrbeti za družino, je mož, ki je pokončen, ki je odločen in ki gre v akcijo, ki se zgane in naredi ob grožnji Heroda, da bo usmrtil to dete, vstane, vzame svojo ženo in dete in gre. Torej, Jožef je skrben, delaven, varuh družine. Ko pa stvari tečejo, je Jožef v ozadju. Tudi v jaslicah velikokrat ga vidimo korak nazaj. Ne? V središču je Marija z detetom, mamica z otročkom. To je središnji dogodek. Jožef je tik ob njem, vendar korak nazaj ali pa korak v stran. Ponavadi s palico ali pa z svetilko. Se pravi, odločen navzoč, pa hkrati diskreten in v ozadju, pa vedno prisoten. Se mi zdi, da so poteze, ki zelo nagovarjajo moškega, pa ne samo, tudi v sodobnem svetu. In morda v tej korona situaciji imamo tudi en lep dogodek. Ne? Papež Frančišek je prav na praznik Brezmadežna 8. decembra letos razglasil Jožefovo leto. Nas je presenetil, kot tolikokrat sedanji papež, ki uzre neke svetle točke in jih želi dati cerkvi in svetu. Tudi za razglasitvijo tega Jožefovega leta ob 150-letnici razglasitve Jožefa kot zaščitnika cerkve. V ozadju nekako pravijo, da je tudi ta korona situacija, namreč s tem, ko povzdiguje ali pa obrača našo pozornost k svetemu Jožefu, nekako obrača pozornost k navadnim ljudem, ki so v teh mesecih in dolgem obdobju korone pravzaprav nosilni za to, da družba lahko gre naprej. Koliko zdravstvenih delavcev, koliko prostovoljcev, koliko drugih uslužbencev, delavcev ustraja, pa niso nikjer na pozornici, tu in tam in hvala Bogu, se ljudje spomnijo, se jim zahvalijo, jih nagradijo, vendar to so redki trenutki. Vsakdanik, njihov vsakdanik je pa služenje, zvestoba delu, prizadevnost, da lahko svet funkcionira in da gremo naprej. Torej, sveti Jožef je, bi rekli, te vrste človek in papež ga s tem letom povzdiguje in nekako tudi daje priznanje, hkrati pa postavlja za zgled. Ne? To je način, kako lahko je vsak aktivno in pozitivno navzoč tudi v tej težki situaciji. Ja, vas prosim še za eno sklepno misel, sestra Damjana, lepo ste me sedaj napeljali na to, da je na nek način sveti Jožef kot nek svetilnik. Omenili ste tudi zdravstvene delavce in vse druge, ki pomagajo v tej pandemiji, so tudi na nek način drug drugemu luč, ki svetijo, da se naš svet vendarle zdi jasnejši, naša prihodnost pa tudi svetlejša, seveda v tem upanju, da ta koronavirus vendarle enkrat bo premagan s skupnimi močmi. Tako, hvala za to možnost, da smo skupaj razmišljali ob tem božičnem dogodku.
moja želja, tako to, kar sama nosim v srcu, bi želela tudi vsem gledalkam, gledalcem, da bi bili zazrti v to, kar nam Božič prinaša in prav še bolj v njega, ki nam za Božič prihaja. Prihaja kot majhen otrok in kdo se more upreti pogledu majhnega otroka, ki objame človeka in ki mu odpre ročice in ga povabi bliže. Jaz mislim, da je to trenutek, ko lahko zares doživimo osebno in v krogu družine, da nismo sami in da se nam ni treba bati. Torej, želim, da bi res v srcu se prižgala lučka, kakor so se vse lučke prižgale na adventnih venčkih in kakor so se, verjamem, tudi na božičnih dreveščkih prižgale mnoge lučke. Bodimo lučka tudi mi, s tem, ko smo vase sprejeli to luč, pisano z veliko začetnico Jezusa Kristusa. Hvala lepa, sestra Damjana Tramte, za vaše globoke misli v tem nocojšnjem prazničnem svetem večeru, ki nas še bolj kot kdajkoli prej opominja, da človek ni vsemogočen, je pa mogoče, da z majhnimi deli naredimo velike stvari. Hvala lepa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, ker ste bili z nami. Preživite lep prazničen večer in ostanite v družbi vašega kanala.